mi da želim dobrim i ljudnim živi tak mačak škoranci. Podario grad, sanja mil je nezmirno rad, i koga niki upao bi, pritem ga ostaviti. Poguman mali mu živi na svetu den, in veliko je pomoć u sam ljudem, in nikoli se ne straši bitke zlom. Ne bojim se vampirjev. Kaj neki pomenijo ti levenci česna? Nekakšna znamenja so to. Morda v tem kraju ljudje obožujejo česnove jedi. Česen je na vratih obešen zato, da grof Drakula ne more v hišo. Drakula sovraži česen. Govorite o pošasti, ki po noči hodi naokrog in ljudem pije kri. Tako je. Drakula sploh ne obstaja. Starka je veliko starejša od njega. Kaj? Tole te moti. Sveta nebesa. Oh, oh, oh. Kaj pa imamo tukaj? Kaj je? Tvojem obrazu vidim ogenj, pazi srdečih stvari, ti pa mlade svetlolase lepotice. Rdečih stvari? Drakula obožuje rdečo, rdečo kri. Peter? Orok? Peter, čim prej si želim od tot? Česa te je strah? Jasnovidka nima vedno prav. Ampak se ti nič ne bojiš. Kakor ne, obmisli na prelepo plavolaso mladinko mi zavre kri, saj res. Poiščemo si prenočišče, noč bo. Je res tako poguman ali pa slepo verjame v svojo srečo? Obseden je z lepimi ženskami. Cepčki, moje napovedi vedno držijo. Pazite se. Kaj se je zgodilo? Nerada grem v vas na to stran hriba, vendar je kočaža nenadoma obšla huda slabost in je zato moral ostati v bolnišnici. Sploh ne vem, kaj naj naredim. Imaš pomembne opravke? Ja, jutri grem na poroko. Tako mlada. Premlada si za predoltar. Čez čas bo zgotovo srečala neizmerno čednega fanta. Ne razumi me napak. Na poroko starejše sestre moram, pa sem ostala brez kočjaža. Zadevo prepusti meni. Čakaj malo, pridi sem. Kaj je, Marko? Stopino bliže. Si pozabil na prerokbo? Kaj? Starka je rekla, da se moram jaz paziti rdečih stvari, ti pa mlade plavolase lepotice. Kaj za to? Pozorno si oglej, dokler ni le svetlo laso, temveč tudi odeto v rdeče. Prazne marnje, bojo mi nič v hlačah, fanta, no. Mladenke v težavah ne pustim na cedilu. Kako si že rekla, da ti je ime? Sanja. Zaljubil se je. Sanja, lahko se zaneseš name. Podbora zgibana, zato se trdno drži.
O, res hvala za pomoč. Delate mi velikansko uslugo. To bi storil vsak pravi moški. Kaj pa blebetaš? Pogled na lepo deklet iz rahlja kolena. Petrova posebnost. Vreme se kazi. Poglejte. Mesečine, ki nam je kazala pot, ni več. Peter, se ti ne zdi, da bi moral zmanjšati hitrost? Brez skrbi. Mački smo drugačni od ljudi. Po noči vidimo bolje kot po dnevi. Ne bojimo se teme. Gremo! Nisi edini potnik v tej koči! Vozi počasneje. Oprosti, Sanja, nisem te želel prestrašiti. Peter, poglej pred se! Joj! Zavesti. Peter, si cel? Kje sem? V Krištofovem gradu. Krištof nas je vzel k sebi, ko smo nezavestni ležali na dnu soteske. Svetlolaska v rdečem nam je prinesla nesrečo. Če bi me poslušal, se vse to sploh ne bi zgodilo. Tiho bodi, ne prinaša nam smole, ampak srečo, ker se pri udarcu nismo ubili. Ne znaš izgubljati, kaj? Peter, pri zavesti si. Si ranjen? Kako čeden moški, boj za dekle bo trd, vendar bom na koncu vseeno zmagal. Kaj je narobe? Veš, stvar je v tem, da moramo naprej, sicer ne bomo ujeli jutrišnje poroke. Res mala, da vas starajo težave. Krištof, kdo pa je to? Moj oče, grof Drakula. Grof? Vrh vsega je še modre krvi? Če pa tako naravnost moram zmagati. Uglajen in veličasten je, kot se za grofa spet podobi. Spet je v rdečem. Pozdravljeni. Začelo je deževati. Boste prenočili pri nas? Lepa hvala za povabilo. Žal mora Sanja jutri na sestrino poroko za hrib, veste? Kaj ne, Sanja? Kdaj pa se obred začne? Popoldne. Potem takem vam bo uspelo, če boste dovolj zgodaj vstali. Krištof, pregovori jih, da ostane. Po noči je cesta nevarna. Zlahka se vam pripeti nova nezgoda. Ostanite pri nas. Toda... Lepotica si. Sinu bi privoščil poroko s tako mladenko, kot si ti. Oče, ne bodi neuljuden. Gospodični je neprijetno. Spregovoril sem v tvojem imenu, nič drugega. Oče... Kako prelesno, dekle. Če bi bila vse življenje tako lepa, bi jo vzel za ženo. Kaj pa je to? Mora raznositi ravno križ. Sam pojdi v kopalnico. Sanjalo se mi o Drakuli in ko sem se vas preplašen prebudil, me je tiščalo na stran.
S tem imam nekaj izkušenj še iz otroških let. Pospremil te bom do stranišča, Pepi. Ti si nad vse prijazen, Marko. Peter pa... No, Peter pa... Zlovoljen je nič drugega, veš. Samo zato, ker ste si Sanja in Krištof všeč, mu še ne bi bilo treba izgubiti živcev. Počakaj, da upravim svoje, prosim. Prav. Praviš, da se si ji odrekal? Kaj ta glas? Kakšna škoda, neumnosti, kvas. Ne, tudi jaz. Si še nisi premislil, tepec. Ne umneš, mali. Oče, če že moram Sanjo spremeniti v vampirko, je nočem za ženo. Molči. Kakšen vampir pa sploh si, če ne piješ krvi? Premlad si, da bi znal govoriti. Krištof, vidi, da ti hočem le dobro. Ti je dekle všeč ali ne? Spi, spi, jikri in zavedno bo tvoja. Ne moram. Ti, trapec! Če ti ne maraš piti njene krvi, jo bom pa jaz v tvojem imenu. Dekle bo naše. Ne moreš iti do živega. Srebrni križ nosi. Takšna reč me pa res ne odvrne. Sluga bo križ odnesel. Ne, tega ne moreš storiti. Umrl bo. Vem. Obstajajo pa seveda še drugi načini. Ne, obvestiti moram Petra. Marko, kaj pa počneš? Kdo je bil to? Ne, Pepi, beži! Marko! Vi ste? Na pomoč! Vampir! Ne! Slišala sta najin pogovor, zato mi ne preostane nič drugega kot... Moja kri je groznega okusa! Prav ima, ogabna je ta kri. Kakšna škoda. Kaj? Prepričan sem bil, da sem mrtev. Od danes naprej si član naše družine. Zaposlil te bom za slugo. Prav. Zdaj gremo pit kri dekleta in tvojih dveh prijatelj. Pridi. Oče, Petra... Če bi njegova tvar še izvedela, kaj je z Miškom, ne bi držala jezika za zobmi. Nihče ne sme izvedeti za družino Drakule. Grof, prede gremo pit kri, bi vas prosil za uslugo. Uslugo? Ja, ko sem že vampir, bi bil rad malce primernejše oblečen. Dan današnja mladina misli samo na obleko. Ves čas se pritožuješ čez me. Začel bom s Petrom. Kaj pa je to? O ne. Zaslutila je nevarnost. Ne morem verjeti, da je Krištof Drakulin sin. Vseeno je res. O tem sem se prepričal na lastne oči. Zdaj ni čas za klepet. Vampiri so na delu samo po noči. Še pred zoro jo moramo popihati. Ne morejo biti daleč. Razdelimo se in jih poiščimo. Ja, gospod. Ampak brez kril, ga ne bom nikoli ujel. Ne pritožuj se, no. Na! Gremo! Ah.
Peter, kaj naj storimo s Pepijem? Najprej moramo uiti. O njem bomo premišljevali po dnevi. Začnimo. Tega ne moreš! Pepi, kakšen pa si? Prav, vidiš? Vampir sem, spil bom tvojo kri. Hej, počakajte! Hej, bežimo! Ne skrbi zame, beži! Sanja! Videti je odlična! Pepi, nehaj! One! Se že drni! Kaj pa zdaj? Vampir je jutranje sonce v gonobi! Kiki! Oprosti, moram te malce trše prijeti. Tudi ko se zdanimo, ne bo nič manjkalo. V vreči bo temno. Krištof! Ne, Sanja, postala boš vampirka kot Pepi. Umakni se, sicer te razsekam. Ne bom pil vaše krvi. Kaj? Jih ne najdeš. Ne. Malo se bo zdanilo, pohitimo. Gospodar, ljudi voham, človeško kri. Daj. Prav. Torej, le nisi vampir. Peljal vas bom na varno. Ne. Krištof, kaj pa počneš? O ne, oče, prvič v življenju, te česa prosim, pusti Sanjo in ostale. Še vedno ustrajaš pri istem. Ne meni se za Krištofa, zagrizi vanje! Nehaj, Krištof. Če boš to storil, bo po tebi. Če bom s tem rešil, Sanjo, sem pripravljen umreti. Nehaj, lepo te prosim, Krištof. Nehaj! Kaj se dogaja? Kriš ubije vampirje. Če bomo stali križem, bo tudi Krištofa. Prosim, Krištof, izpusti križ. Ne približuj se mi. Tudi jaz sem vampir, tako kot oče. Krištof! Ti... Sanja, umakni se! Počakaj! Konec poti! Spustiti se ne moremo! Res, Mola, zdaj nimate izhoda. Kmalu se bo zdanilo. Ne preostane nam drugega, kot da se z njim spopademo. Presneto, kaj pa nas zdaj? Bog nas ni zapustil. Zdaj bomo zmagali. Se ne bojite križa? Peter, poglej ga. Kaj? Šmencti. Tole naj bi bil zate križ? Kaj naj zdaj? K vragu s tabo! Peter!
Ja, kje pa sem? Zakaj pa sem tule? Krištof, nikoli te ne bom pozabila. Jo ne bomo potolažili, pustimo jo pri miru. Tudi Peter, Sanja, moram se kosati s Krištofom, ki je zanjo dal življenje. Poraženec se bo potihem omaknil. Kako lepo sem se naspal. Pepi, si spet pri sebi. Kaj se je pa zgodilo? Buča me boli, kot bi me kdo treščil po njej. Za danes je konec naše zgodbe. O male mucku, ki nosiš kornje. Kaj kmalu se vrnil bo naš muce. S prigodo novo, ki hranijo za nas. A do takrat od hrabrega mucka, ki rešuje težave vse. Za enkrat je to slovo. Od mucka, ki gre, kmalu pa nas obišči spet. Nas čakamo te, zatorej kmalo.